Pozdravljeni, moje ime je Eva in dobrodošli v igralnici Zdravka Lidla. Danes bomo skupaj poznavali nove načine igre in sicer skozi gledališče. Sama se že vrsto let, preveč da bi pokazala na roke, ukvarjam z gledališko improvizacijo. To je zvrst gledališča, kjer se igralci res skušamo sprostiti na odru, biti sproščeni, trudimo se biti v trenutku, sedaj, prisotni in najbolj pomembno tudi je, da se učimo, kako s partnerji na odru, torej soigralcem ustvarimo nek pristen, čustven in unikaten prizor. Gledališka improvizacija nas starše lahko nauči pomembnih veščin, da se skupaj z otroki še bolj zabavamo. Kajti, da poudarek na prisotnost v trenutku, sproščenost in poslušanje našega soigralca. Tako da zdaj kar gremo v akcijo. Prva igra se imenuje ogledala. To je igra, kjer poslušamo naše telo in smo pozorni na soigralca in ga res gledamo. Kaj počne? Kaj ti? Vsak gib, ki naš soigralec naredi, ga mi ponovimo. Najprej, a boš ti začel? Ok, bo Zdravko prvo pokazal gib, jaz ponovim, dobro? Dvignem roko, nogo. Bravo, Zdravko. Najprej začnemo z enostavnimi gibi, pol pa malo pospešimo in izzivamo eden drugega. Lahko so gibi hitrejši, lahko delamo z obrazom, zapačimo ali lahko plešemo. Druga igra se imenuje neznani predmet in sicer doma poiščemo predmete. Svinčnik recimo, ali pa ta daljinec, ali pa duda, ali pa kozarec, ali pa očale za plavanje. Fen! Ena stvar, kaj? Aha, najljubša je Zdravko ta. Očalca za plavanje. In sedaj, igra je sledeča. Vsak je pride enkrat na vrsto in ko prideš na vrsto, dobiš ta predmet. In ga moraš pokazati drugim sodelujočim v igri na tak način, da z govorom ali pa s telesom, s pantomimo, pokažeš, kaj ta predmet je. Ta predmet je lahko vse samo očalca za plavanje, ne? Recimo. Zdaj, jaz bom pokazala, vi ugibajte spodaj v komentarji, kaj to. Kaj to? Naslednja igra vam povem. Jaz za to igro najraje igram, ko smo kje zunaj v restauraciji in čakamo na hrano. Veš tisto, ko sediš in tiste hrane ni od nikoder. No, mi se igramo to igro. Igra se imenuje zgodba v krogu. Ker že tako sedimo v krogu okrog mize, ne? Se igramo to igro in najprej si izmislimo naslov naše zgodbe. Recimo, naslov je rdeča juha, ker smo že pri hrani. In vsak družinski član mora povedati en stavek te zgodbe. Recimo, jaz začnem s prvim stavkom. Nekoč pred davnimi časi je živela rdeča juha. In potem nadaljuje drugi družinski član. In naprej, dokler se zgodba ne konča. Težji način je, če imate malo bolj velike otroke, že v šoli je, da vsak pove eno besedo. Torej, zgodbo oblikujete v krogu, ampak vsak izmed družinskih članov pove eno besedo. Recimo, nekoč pred davnimi časi je živela rdeča juha. Ta igrica je odlična zaradi tega, ker nas nauči, da poslušamo soigralca, kaj je rekel, torej katero besedo je rekel in se na to besedo potem zgodba nadaljuje naprej. Pa še, ker da se vamo fajn gre čas ful bolj hitro in 1, 2, 3, bojet na krožniku! To so bile najine gledališke igre za doma, da se družina poveže, da se spodboja domišljija, abstraktno mišljenje in najbolj pomembno, da se imamo fajn. Napišite v komentar od spodaj, če se boste katero igro igrali, če vam je katera igra bila še posebej všeč in se vidimo naslednjič. Adio!